najmočnejša meditacija. Namen meditacije je navdihniti, umiriti in nas združiti občutku ljubezni, hvaležnosti ter povezanosti z notranjim mirom in svetom okoli nas. Namen je ponuditi pozitivno in navdihujočo izkušnjo ter spodbuditi občutek notranje harmonije, ljubezni in sočutja. Udobno se usedemo ali uležemo. Počasi zapremo oči ter se poglobimo v svoj notranji mir. V tem trenutku si dovolimo začutiti ljubezen, ki prebiva v nas in vse okoli nas. Naj naše dihanje postane melodija, ki nas povezuje z izvorom vsega življenja. Začnimo z globokim vdihom ljubezni. Vsak naš vdih naj bo poln nežnosti. Vsak naš izdih naj odnaša vsako napetost. Dihanje nas povezuje z energijo ljubezni, ki nas objema in prežema vsako celico našega bitja. Le dihajmo, dihajmo ter občutimo to ljubezen. Misli si predstavljajmo, kako se ljubezen razširja iz nas v svet okoli nas. Čutimo, kako naše srce postaja center pozitivne energije. Energije, ki se širi k vsaki osebi, vsakemu bitju in vsak kotiček sveta. S to ljubeznijo se dotaknimo prav vsakogar ter ga blagoslovimo. Le pošiljajmo ljubezen in ta se nam bo brezpogojno vrnila. Začutimo to dobro energijo, začutimo to ljubezen. Dovolimo si občutiti hvaležnost za vsak trenutek našega življenja. V mislih prehajamo skozi izkušnje, ki so nas oblikovale, in izrazimo hvaležnost za vse,
kar smo se iz njih naučili. Prav zaradi vseh teh preteklih izkušenj smo postali prav to, kar smo danes. Vse te izkušnje so nas naredile še močnejše, še modrejše ter še bolj uspešne. Hvaležnost nas povezuje s preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo. Začutimo to hvaležnost. Sedaj si pa predstavljamo svojo idealno prihodnost. Prihodnost, kjer prevladujejo ljubezen, razumevanje in sočutje. Vidimo svet, v katerem se ljudje podpirajo, v katerem sodelujejo ter skupaj rastejo. Ta vizija naj nas prebudi občutek upanja ter možnost pozitivnih sprememb. V svojem srcu odpustimo vsem, ki so nas morda prizadeli. Razumimo, da vsak v danem trenutku dela najbolje, kot zna. Mi dobro vemo, da je odpuščanje darilo sebi. S tem, ko smo pripravljeni in znamo odpustiti, osvobajamo predvsem in edino le sebe. Sebi dajemo mir. Sebi dajemo svobodo. Sprejemamo vsak trenutek kot priložnost za našo rast in izboljšanje odnosov. Z ljubeznijo se soočamo tudi s svojimi strahovi, svojimi težavami. Opazujemo jih, ne da bi se jim prepustili, le poimenujmo jih. Sprejmimo svoje strahove, sprejmimo svoje težave. Sprejemamo sebe s svojimi pomanjkljivostmi in si dovolimo biti resnični. Ni nam potrebno biti brez napak. Popolnosti ni, zato se nikar ne trudimo zanjo. Sebe sprejmimo prav take, kot smo. Saj taki, kot smo, smo najboljši. Imejmo se radi ter se brezpogojno sprejemajmo. Vsak dan postajamo še boljša osebnost. Vsak dan postajamo še boljši človek. Korak po koraku. Vsak dan.
Zdaj se pa v mislih povežimo z energijo univerzuma. Razumemo, da smo del velike celote in da prav vsak naš korak ustvarja valove v tej neskončni mreži življenja. Vsi mi smo povezani. Življenje je čudovito. Življenje je kot slikarsko platno. Vsak dan nam ponuja priložnost, da na njem ustvarimo svoje najlepše umetniško delo. Svetlobo in sence, barve in odtenke oblikujemo z vsakim korakom, vsakim nasmehom ter vsako izkušnjo. Ključ do resnične lepote je v tem, da znamo ceniti prav vsak trenutek, ne glede na to, ali je sončen ali oblačen. Včasih so najlepše podobe ustvarjene prav iz najbolj nepričakovanih detajlov. Življenje je umetnost sprejemanja in prav vsak trenutek je priložnost, da naredimo svoj svet še bolj čudovit, še lepši ter še bolj poln ljubezni. Hvala za to spoznanje. Hvala, hvala, hvala. To meditacijo zaključimo z globokim vdihom in izdihom. Svoje oči odprimo z občutkom notranjega miru. Ta notranji mir nosimo v sebi. Zavedamo se, da smo nosilci ljubezni in da imamo moč spreminjati sebe in svet okoli sebe. Hvala, ker smo skupaj ustvarili to čarobno izkušnjo. Veselimo se življenja. Veselimo se vsakega dne posebej. Srečno!